večernem dogodku, ki je tudi izven. Imamo celo nekaj izven. Hvala lepa. Pa tudi še tam Andreja je, ne? Ti nisi bila na posvetu, ne? Dobro. Sem pa stopila pred vas, ker mi je res veliko čast, da ste nam pripeljali v naše kraje, v Brežice, doktorja Borisa Golca. Mislim, jaz ga imam zelo rada, se vem, da je Liljana tam, tako da nečteka, ne? Se vem, da nas slušam. Ja, ravno zato, ker je eden med tistih zgodovinarjev, ampak to je moje osebno mnenje, ne? Da ne bo zdaj kakšnih zamer, ker vas je še nekaj takih, tukaj, ker vas imam to zelo rada. Ampak mogoče zgodovinarjem imam najrajši Borisa. Malo za to večerno, malo stand-upa, da je to za večerno. Oprosti. Po redu. Dobro. Zato, ker ko smo mi, sem bila še v Krškem in ko smo začeli z enimi resničnimi pripovedmi o teh naših Krčanih in o dogajanju v Posavju, je bil on tisti, ki mu ni bilo nič težko. Ker je, veste, da včasih, ko mi pridemo z kakšnega našega obmejnega regionalnega prostora, se zgodi, da pač, ko pridemo do Ljubljane in do kakšnih pomembnih ustanov, te niso vedno tako navdušene, da se mi lotevamo nekih zadev, ki mogoče so že narejene, ali pa niso, ali so pa obrobne, ali pa mogoče nimajo takega pomena v stroki v tistem trenutku. In sem zelo vesela, no, da pač kljub temu, da smo bili popolnoma še neznani, ali pa neki taki bolj še nekje med ljubiteljstvom in stroko v tistem trenutku si nas podprl in zato res sem ti večno hvaležna. Tako da to je bil ta moj uvod, ne, se opravičujem, ker je zelo oseben. Sem pa tudi še enkrat vam hvaležna, dragi naši kolegi zgodovinopisci oziroma zgodovinarji oziroma ne vem točno, na kateri stopni je zdaj vaša stroka, kar se tiče definicij in opisov, ne, ker sem etnologinja in umetnostna zgodovinarka. Predvsem pa sem zdaj muzalka, no, to bi se mi zdi, da je to tudi ta stroka, kateri se zdaj najbolj skušam predajati v smislu, da se učim, da nabiram znanje, da tudi kaj dobrega naredimo skupaj v našem Posavskem muzeju Brežice in širše. Se pravi, no, tako, hvala, da ste dan preživeli tukaj, upam, da je bilo v redu, da se imate fino, da se počutite tudi malo grajsko, ne, in da boste jutri z veseljem nadaljevali. Zdaj nam bo pa še bolj izdal kakšno dobro, kaj bi rekla. Veš kaj, te zgodbe, popotnica zgodbe, resnice, pa čeprav ta knjiga, ki je predstavljala to, kar je napisal v zvezi s tem, so v bistvu v veliki meri vprašanja, ne? Tako da jaz sem kakšno stvar mogla dvakrat prebrati, priznam, ampak sem se potrudila, no, pa še z veseljem poslušala. Tako da hvala lepa, zdaj pa imamo bolj resen uvod. Hvala lepa. Za tiste, ki morda predavatelja še ne poznate, skratka, redni profesor dr. Boris Golec, svetnik na Zgodovinskem inštitutu Milka Kosa, ZRC SAZU, in je seveda eden tistih zgodovinarjev, ki mu uspe nadpovprečno časa rezervira za delo v arhivih, kar se kaže tudi v njegovih prodornih rezultatih. Posredne raziskovalne teme, ki jih dr. Golec obravnava, so predvsem po eni strani urbana zgodovina zgodnjega novega veka, po drugi strani širše teme iz socialne in kulturne zgodovine zgodnjega novega veka, med njimi pa tudi biografije znanih Slovencev, in to bo tudi tema njegovega današnjega predavanja, Adam Bohorič in Juri Gagnatin, Medposavje, Ljubljana in Nemškim prostorom. Spoštovane kolegice, kolegi, gospe, gospodje, hvala lepa obema za prijazno predstavitev, ki jo moram zdaj nujno nekoliko dopolniti. In sicer naj povem, da je Alenka ena od 3 usodnih žensk mojega življenja. Prva je moja mati, ki me je rodila, druga je moja žena, ki me je oblikovala, da sem kakršen sem. In tretja je Alenka, ki me je spodbudila zelo vztrajno in sem se najbolj otepal tega, da sodelujem na nekem kolokviju o
Janezu Vajkardu Valvazorju 15. decembra 2006, davnega leta. Zelo sem se branil, potem pa sem se sam spomnil poklical nazaj in od takrat sodelujem z vsemi 3 svojimi usodnimi ženskami, ki so vse na vso srečo še tukaj. Torej, da ne bi kam zašel, da ne bi bil predolg, da ne bi česa pozabil, in pustite, da se bom opiral na pismo predloga, ker bo to najbolj zanesljivo, predvsem iz časovnih razlogov. Torej, Adam Bohorič in Jurij Dalmatin, jaz jo naslavljam, imenujem Posavska vrsta, sta to 2 znamenita Slovenca, soustvarjalca slovenskega knjižnega jezika 16. stoletja, gotovo tako pomembna kot Trubar, ki je bil začetnik, ona 2 sta pa so zgodbo nadgradila. Usodno tesno sta povezana s Posavjem, saj sta iz tega prostora izšla, zlasti s Krškim jo povezujemo, kjer imata domicil vsaj od 19. stoletja. Povezujemo pa jo tudi s štajerskim delom Posavja, torej da ne bi bilo kakšnih zamer, zlasti s strani Brežičanov, da se ravno, torej ne z Brežicami, ampak s območjem pod Bohorjem, ki je nenazadnje dalo Adamu Bohoriču tudi primek, ali pa si ga je po Bohorju nadel sam. Potem jo je pot vodila v Ljubljano, kjer sta bila zopet tesno povezana, za kratek čas tudi v nemški prostor, saj sta odšla skupaj s predlogo za tisk Svetega pisma in slovnice v Wittenberg, tam preživela skoraj celo leto skupaj in potem se zopet vrnila v Ljubljano, kjer se je življenjska pot obeh iztekla, kar do nedavnega ni bilo znano. Torej, začnimo pri naslovu prispevka. Če bi ga naša posavska rojaka danes videla, bi se najbrž nekoliko spogledala, kajti glasi se, kot vidimo, to Adam Bohorič, Jurij Dalmatin med Posavjem in Ljubljano in nemškim prostorom. Izraz Posavje bi seveda razumela, vendar ne v današnjem pomenu besede, povezovala bi ga s Savo, sicer je to izraz iz 20. stoletja v pomenu, kot ga poznamo zdaj. Besedna zveza nemški prostor nima ne bi delala nobenih težav, pač pa bil zbodlo izumetničeno ime Ljubljana. Takrat je bila Ljubljana, tako kot je za nas še danes Ljubljana. Šele zadnjih 200 let je dobila to južnoslovansko različico. Zelo verjetno bi se spogledala tudi, kako izgovarjamo njuna priimka danes, bi se malo dregnila, pomisla midva, zlasti, ko bi slišala Bohorič, torej pravimo danes nekateri Bohorič, drugi Bohorič, kar je bliže tukajšnji lokalni izgovorjavi. Niti slovenisti pa na simpoziju ob 500-letnici Bohoričevega rojstva niso bili enotni pri izgovarjanju priimka. En z oskim, drugi s širokim. Dejansko pa so Adama v rodnem Posavju prej ko naimenovali Bohorič oziroma Bohorič z naglasom na drugem O, kot je še danes z naglaševanjem priimka Bohorč, ki ga štejemo za naslednika prvotnega Bohoriča. No, šele zapisi Adamovega priimka pozneje v Ljubljani kažejo, da so tam naglašali priimek na prvem zlogu. Dalmatin pa razen pri Nemcih, ki ga naglašujejo tako kot mi danes, je veljal v slovenskem okolju za Dalmatina, ne za Dalmatina. Tudi drugi etnonimi imajo nenazadnje naglas na drugem zlogu, Hrvatin, Hrvatin, Vogrin, Ogrin in tako dalje. Zakaj ne bi bil Dalmatin? Drugače kot pri Bohoričevem priimku, sami zapisi ne razkrivajo, kakšna je bila izvorna izgovorjava priimka v 16. stoletju, vsekakor pa ne Dalmatin in tudi ne Dalmatin, kot bi rekli nekateri Hrvati. Torej, toliko o naslovu prispevka, ki torej že sam po sebi odpira nekaj vprašanj, da bi se jim pa natančneje posvetili, nam bo gotovo zmanjkalo časa tudi v diskusiji, v knjigi, kakšne odgovore potem lahko najdemo, kot je povedala Alenka. Torej, pomudimo se najprej pri Bohoričevih posavskih koreninah, njegovi povezanosti s tukajšnjim okoljem. V slovenskih biografiki beremo, da je bil doma z območja Reichenburga, današnje prestolnice, in ta trditev temelji na razširjenosti priimka Bohorič v več vaseh pod Bohorjem, kjer najdemo Bohoriče neposredno zatem, ko so začeli v Reichenburgu, v župniji Reichenburg, voditi matične knjige po letu 1630. To je dobrih 100 let po Bohoričevem rojstvu. Nič prej tega priimka tam ne najdemo, ker so viri pač preskromni. V oporo tej trditvi, da je bil z območja Reichenburga tudi Bohoričevo opredeljevanje za Štajerca,
v univerzitetnih matrikah, najprej na Dunaju leta 1547 in potem še naslednje leto v Wittenbergu. Toda, odkar je Primož Simoniti leta 1979 objavil podatek, da je Bohorič študiral že prej na Dunaju, bi bilo še enkrat treba premisliti sklepanje, odkot je bil ali je bil res iz Reichenburga. Zakaj? To bomo tako videli. Ko se je namreč leta 1543 upisal na Dunajsko univerzo, se je opredelil kot Štajerec iz Krškega, kar je nelogično. Vsi v Posavju veste, zakaj je nelogično, glede na to, da je mesto Krško na kranjski strani, da je bila tam meja zelo ostra, tisti del današnjega Krškega, ki je na Štajerskem, je pripadal Krškemu po drugi svetovni vojni, nič prej. In razlog, da bi se nekdo, ki se je imel za Štajerca, hkrati opredelil kot Krčan, je do nedavnega moral biti zelo, zelo tehten. Študent izpod Bohorja bi v 16. stoletju na univerzi gotovo izpričal, da je doma iz Reichenburga, ker je tam sedež župnije, zemljiškega gospodstva, ali pa da je doma iz Sevnice, kajti pod sevniško zemljiško gospodstvo so spadali kraji pod Bohorjem, torej tudi Bohoričev rod, ki ga pozneje zasedimo v teh vaseh. Ampak ne, Bohorič se je kljub temu, da se je opredelil za Štajerca, identificiral s kranjskim Krškim. Odkot torej njegova povezanost s Krškim, še preden je v Krškem poučeval, še preden je sploh postal dunajski študent. Torej ne gre prezreti navedb v pismu, katerega original poznamo šele zdaj, ki ga je Matija Klombner, znan, torej ljubljanski protestant, pisal Hansu Ungnadu, še bolj znanemu protestantu, nekoč predtem, torej zastavnemu imetniku gospodstva Krško, ki je tedaj že živel na Nemškem. Klombner pravi takole, da je donedavni krški učitelj, mišljen je seveda Bohorič, domačin, karkoli že to pomeni. Po Francetu Kidriču naj bi Klombner nekje tudi zapisal, da je Bohorič Ungnadov podložnik. Biti Ungnadov podložnik je pomenilo, da ni izviral iz mesta Krško, ker mesto je bilo deželno knežje in tako ni spadalo pod Krško gospodstvo. Ker pa je Ungnad poleg gospodstva Krško imel v zastavi tudi deželno knežje gospodstvo Sevnica, je mogoče dvoje. Prvič, da se je Adam Bohorič rodil kot podložnik Ungnadovega sevniškega gospodstva, nekje pod Bohorjem, in drugič, da se je njegova družina preselila iz sevniškega gospodstva na tedaj opustošeno, izpraznjeno Krško polje, v Krško gospodstvo, ki je bilo tudi zastavno Ungnadovo, in kjer so se tedaj množično naselili kolonisti potoških opustošenih. V obeh primerih bi bil po rojstvu Štajerec, samo da bi v enem primeru torej odraščal na Štajerskem, v drugem pa bi se kot otrok preselil na kranjsko stran. Ampak pustimo gibanja za kdaj drugič. Zakaj na Dunaju navedel, da je Štajerec iz Krškega? Logična razlaga je ta, da je osnovno izobrazbo pridobil v krški šoli. V Krškem je bila šola že v času povzdignitve trga v mesto, 1477, torej že pol stoletja pred Bohoričevim rojstvom. Prvo omemba Adama Bohoriča kot študenta na Dunaju je pa odprla tudi vprašanje časa njegovega rojstva, morda manj pomembno vprašanje. Do nedavnega je veljalo rojen okoli 1520, okoli 1520 je lahko zelo raztegljivo, 10 let gor dol, praznovanje Bohoričeve 500-letnice leta 2020 pa je bilo, kot se je izkazalo, prezgodne. Torej, treba bi ga bilo pomakniti nekaj let bliže sedanjosti. Najverjetnejša letnica 1524, ob upisu na Dunajsko univerzo leta 43 bi bil star nekje med 18, 20 ali 21 let. Recimo Primož Trubar, ki je bil podložniški otrok, kot najverjetneje tudi Bohorič, se je upisal na Dunaju pri 20 letih. In navedel je kraj izvora Turjak, ker je bil njegov oče turjaški podložnik, to je bil najbližji grad njegove rojstne vasi Rašica. Kot smo videli, je Bohorič pozneje, torej ob zaključku študija na Dunaju in ob upisu na Wittenbergu, označen kot Štajerec, brez navedbe kraja. Vemo, da ni dosegel stopnje magisterija, torej da na stopnje magistra ni bil magister, ni se mogel podpisovati s tem nazivom, za razliko od Dalmatina, bil je samo bakalavratom Dunajske univerze.
Vprašanje zase je tudi, kje se je zadržalo okoli leta 1550. Leto 1550 je leto nastanka, leto izida Trubarjevega kapitalizma in abecednika. Tedaj je bil lahko še na nemškem, lahko pa, da je bil že v domovini. Po uveljavljenem mnenju naj bi namreč približno od leta 1551 do 63 poučeval v Krškem. Začetno letnico 1551 je France Kidrič izračunal približno iz podatka v pismu ljubljanskih predikantov iz leta 1581, da je Bohorič doslej blizu 30 let poučeval. Najprej v Krškem, potem v Ljubljani. Blizu 30 let ni 30 let, je nekaj manj. Pa ne samo to. Torej imamo tudi tehten podatek, da najbrž ni začel poučevati pred letom 1554. To je torej primer, začetek sodne obravnave med Bohoričem in novomeškim zlatarjem Heberlijem. Sodni proces najprej potekal pred mestnim sodiščem v Novem mestu, potem pred drugostopenskim vicedomskim v Ljubljani, kaže na neko pobliže neznano Bohoričevo zvezo z Novim mestom. Tu je pa imenovan Bohorič študent in da je nezadostno materialno preskrbljen. To se pravi, najverjetneje še ni imel učiteljske službe. Njegovo delovanje, poučevanje v Krškem, torej gotovo ni trajalo 12 let, ampak gotovo manj kot 10. O njegovem tamkajšnjem poučevanju izvemo največ iz omenjenega Klompnerjevega pisma Ungnadu in pa iz Dalmatinovega zelo pomembnega pisma Kranjskim deželnim stanovom 9 let pozneje, leta 1572, ko je Bohorič že v Ljubljani. Klompner piše leta 63, da je krški učitelj zapustil šolo zaradi papeškega cerkvenega petja, torej naj bi se sprl s katoličani. Toda Bohoričov nekdanji učenec Dalmatin, ki svojega učitelja zelo pohvali, pravi, citiram, da je bil iz določenih razlogov iz šole odpuščen. Če si odpuščen, potem to ni tvoja šola. In torej, šola v Krškem ni bila Bohoričeva zasebna šola, kot beremo v literaturi, nikakor ne. Šlo je za mestno in župnijsko šolo, kar je bila potrjeno tudi 200 let pozneje. Sledovi, ki jih je Bohorič pustil v Krškem, so zelo skromni. V 2 urbarjih gospodstva Krško iz 70-ih let, ko je že živel v Ljubljani, najdemo njegovo njivo, ki jo je zastavil nekemu meščanu, in njegov vinograd na Trški gori, medtem ko v mestu tedaj očitno ni več imel hiše. 7 let prej, Klompner leta 63 piše, da je oženjen in da si je uredil hišno gospodarstvo. 7 let pozneje to ni več razvidno. No in prav najstarejša ohranjena urbarja gospodstva Krško iz let 1570 in 75 bi bila lahko temeljni vir za izvor Bohoričeve družine, če bi se družina njegovih staršev res priselila na Krško polje z štajerske strani Save. Vendar priimka Bohorič med podložniki na Krškem polju in Gričevju nad Krškim ni. Prav mogoče bi bilo, torej, da je Adam šele po svoji ožji domovini pod Bohorjem samega sebe poimenoval Bohorič, denimo, ko se je šolal v Krškem. Tudi Primož Trubar se prvotno ni pisal Trubar ali Trobar, kot so njegov priimek zapisovali in izgovarjali na Rašici, ampak se je pisal po očetu Majnar. Bil je Majnarjev Primož, pa se je potem nadel materin priimek, ki je bil razlikovalnejši od navadnega mlinarja. Oba krška urbarja, 1570 in 75, sta tem dragocenejša, ker poimensko in z velikostjo posesti navajata, poleg podložnikov, še posestnike v mestu Krško. Čeprav je bilo mesto deželno knežje, je namreč plačevalo neko dajatev, dvorni činš, tudi gospodstvo. No in ta 2 urbarja bi bila zelo pomembna, lahko tudi za izvor Jurija Dalmatina, pa nista, oziroma sta posredno. Pričakovali bi, da se bo v njiju pojavil priimek Dalmatin, da bomo našli družino staršev mladega Jurija, ki je ravno tedaj končeval študij na nemškem in se je kot protestantski duhovnik vračal v domovino. Leta 1572, med nastankom obeh urbarjev, v pismu deželnim stanovom med drugim piše, da je prejšnje leto obiskal starše na Kranjskem. V urbarjih, ki časovno oklepata to leto, ni priimka Dalmatin, ne med podložniki gospodstva,
ne med posestniki v mestu Krško. Zakaj ne? Ker se v resnici ni pisal Dalmatin. Ampak si je ta priimek nadel sam, bodi si, ko je prišel v Ljubljano, bodi si, ko je začel šolanje na Nemškem, kamor ga je leta 1565 osebno odpeljal Primož Trubar, ko se je moral drugič umakniti z Kranjskega. Na transformacijo identitete Jurija Dalmatina literarni zgodovinarji niso bili posebej pozorni, na splošno so pisali o dalmatinskem izvoru Mladeničevih prednikov in podobno. O njegovem izvoru in začetnem šolanju izvemo največ iz preomenjenega pisma, ki ga je leta 1972 že kot magister poslal iz Esslingena, kranjskim deželnim stanovom. In če povzamemo, pravi takole: rojen sem na Kranjskem, skoraj do 18. leta so me vzgajali in vzdrževali starši, šolal sem se v Krškem pri Adamu Bohoriču, torej v Krškem, kjer je moj dom. Pri Bohoriču pa sem se šolal, dokler tam ni bil iz šole odpuščen. Zelo lepo povedano. 16. stoletje, sredi katerega je Dalmatin okoli leta 1547 zagledal luč sveta, je obdobje intenzivnega nastajanja priimkov. Verjetno jih je največ nastalo v tem stoletju. In priimki še dolgo, vse do jožefinske dobe, do 80. let 18. stoletja, niso bili dedni, niso bili obvezno prenosljivi na starše. Človek, posameznik je lahko za življenja večkrat zamenjal priimek, odvisno od mikrookolja, odvisno od socialnega, geografskega, spremenljivega položaja, v katerem se je znašel. Recimo znameniti Mihael Tifernus, čigar štipendijo je užival mladi Dalmatin in ki je postal vzgojitelj in svetovalec württemberškega vojvode Krištofa, se je zaradi nenavadne usode najprej imenoval Turk. Namreč našli so ga kot najdenčka, kot zapuščenega otroka v turškem vojaškem taborišču. Potem si je pa po imenu Laškega, Tifer, kjer je odraščal, nadel humanistično ime Tifernus. Tako se je tudi mladi Jurij, torej doma iz Krškega ali iz njegove okolice, po izvoru svojih prednikov poimenoval Dalmatinus, latinska oblika. Kako so se v resnici pisali Dalmatinovi starši, lahko za zdaj samo ugibamo, razen če pride kdaj na površje kot dokument, v katerem bi se v povezavi z Jurijem pojavil kot njegov sorodnik. Primer, Trubarjev bratranec, prevajalec Lukeš Klinc, se je prvotno pred priselitvijo v Ljubljano pisal Klinc, sicer pa v Ljubljani Cvekli, Klin Cvek. Ampak iz nekega dokumenta izhaja, da se je njegov brat še vedno pisal Klinc in da je živel v Višnji gori. Potem se je tam našlo seveda tudi Lukeševo rodbino. Komaj verjetno je, da bi kateri od Dalmatinovih prednikov prišel iz današnjega dalmatinskega prostora. Jurij je moral po očetu izvirati iz družine hrvaških kolonistov, beguncev pred Turki, ki jih je Hans Ungnat v letih okoli 1530, torej po Mohaški bitki, naselil v svojem krškem gospostvu. Sam piše o tem, Hrvate sem naselil. Množično so se nastanili zlasti na Krškem polju, ki je bilo v desetletjih prej opustošeno med turškimi upadi in kjer je priseljenskih priimkov veliko še danes. Jurij je imel tako najverjetneje hrvaškega očeta in slovensko mater, rodil pa se je lahko bodisi podložniškim staršem na podeželju, bodisi mestnim staršem v samem mestu Krško. No, če se omejimo samo na priimke priseljencev v mestu Krško, v Urbani iz let 1570-75, bi se starši lahko pisali Draguša, Jankovič, Lašič, Marič, Uglašič, Velčič, da ne naštevam dalje. Alohtonih priseljenskih priimkov, vidimo tukaj, jih je še neprimerno več med podložniki po vaseh. Dalmatinus, kot je Jurijev priimek praviloma zapisan v nemških in latinskih virih, je torej humanistična oznaka, ki si jo je Jurij nadel po očetovi domovini. Kaj je očetova domovina? Dalmacija, bomo rekli. Ja, ampak Dalmacija teda ni bila samo današnja Dalmacija, Dalmacija je bil bistveno širši prostor, ki je na severu segal do Istre, vse do Kolpe, do slovenske meje. Priseljenci, hrvaški kolonisti, ki so ubežali oziroma načrtno bili kolonizirani v krškem gospostvu, so pa v glavnem prihajali z Like, Korduna, morda še tja do bosanskega Jarca, ki je padlo tudi nekaj let prej. Torej, Jurij Dalmatin, ki ga je Trubar ob izidu Svetega pisma označil kot nekdanjega revnega šolarja z Kranjskega, je kot Dalmatin podpisan izključno v lastnih slovenskih tiskih.
V nemških rokopisnih virih bomo njegov priimek praviloma našli v latinski obliki Dalmatinus, kot se je dosledno podpisoval tudi sam. Drugi so ga včasih, ampak to je redko, imenovali tudi Dalmata, kar je latinsko poimenovanje za Dalmatinca v tem času. In je velikokrat izpričano v matrikah nemških in drugih univerz kot oznaka geografskega izvora študentov. In to študentov z območja od Dalmacije na jugu, pa vse do Istre, Trsta in celo Vipavske doline na sever. Kot Dalmatin brez latinske končnice us se Jurij in člani njegove družine pojavljajo v nemških virih le izjemoma, recimo v ljubljanskih virih, sodnih zapisnikih, davčnih knjigah, in to odraža živo rabo priimka, brez seveda končnice us, Dalmatin, tako v slovenščini kot v nemščini. Torej, naš Jurij je domaček posavsko okolje zapustil, potem ko se je moral njegov učitelj Bohorič posloviti od krške šole. Trubar sam piše, kako je mladeniča leta 1565 odpeljal najprej v Bebenhausen, Dalmatin pa potem leta 72 v omenjenem pismu Deželnim stanovom pravi, da je zdaj že več kot 6 let deležen Tifernove štipendije v Tübingenu, kjer je, kot vemo, torej bival Trubar v bližini. Malo pred 14. junijem 1572 je bil potem Dalmatin v Študgartu ordiniran v luteranskega duhovnika in manj kot mesec dni pozneje je že nastopil službo stanovskega predikanta v Ljubljani. Ko se Jurij Dalmatin preselil v Kranjsko prestolnico, star 25 let, magister, ordiniran duhovnik, se je tam ponovno srečal s svojim posavskim rojakom in nekdanjim učiteljem Adamom Bohoričem, ki je bil tedaj 50-letnik in ki je od leta 1566 kot rektor vodil stanovsko šolo. Stanovska šola je tedaj najvišja izobraževalna ustanova na Kranjskem, pripravljalnica tudi za univerzo. Njuni življenjski poti sta bili potem zelo tesno povezani, desetletje in pol do Dalmatinove prezgodnje smrti. Mimo grede Dalmatin je krstil vsaj 2 Bohoričeva otroka. Kaj sta rojaka počela poklicno? Bohorič je bil laik, bil je 2-krat rektor stanovske šole, najprej 16 let in potem še 3 leta, ko mu je bilo že več kot 70 let. Do končne upokojitve leta 1598. Tudi Dalmatin je takoj po prihodu v Ljubljano kot luteranski duhovnik postal uslužbenec kranjskih deželnih stanov, saj so bili vendar stanovi tisti, ki so ustanovili kranjsko luteransko cerkev, jo vzdrževali in s tem prihajali v latenten, ali lahko rečemo kar konstanten konflikt s katoliškim deželnim knezom iz rodbine Habsburg. Dalmatin je prvih 10 ljubljanskih let posvetil prevajanju svetega pisma, kar se je časovno in programsko ujemalo z Bohoričevim pisanjem prve slovnice slovenskega jezika v latinščini seveda. Aprila leta 1583 sta skupaj odšla v Wittenberg in se od tam pred naslednjo pomladjo vrnila z največjima darovama, ki so ju slovenski protestanti v 16. stoletju dali svojemu ljudstvu z natisnjenim prevodom Biblije in stiskano slovnico v latinščini, ki je bila namenjena izobraženemu delu ljudstva in seveda tujim omikancem, ki so se seznanjali s slovenskim knjižnim jezikom. Kako usodno sta bila moža povezana tudi v zasebnem življenju, pričajo naslednja dejstva. Bohoričev je v zgodnjih letih pomrlo 5 otrok, od tega 3 v enem samem junijskem tednu leta 1584. To je le malo zatem, ko sta se z Dalmatinom vrnila iz Wittenberga. Najmlajšega Bohoričevega otroka so pokopali skupaj z otrokom Jurija Dalmatina, ki sta mu v tem času premenila 2 otroka. Verjetno so jo pokopali kar v isti grob pri ljubljanskem Svetem Petru, kjer je bilo pač glavno pokopališče. In pogledajte, v letu rojstva Dalmatinove Biblije in Bohoričeve slovnice 1584 je Dalmatinu in Bohoriču v samo 16 dneh umrlo kar 5 otrok. Očitno za neko otroško boleznjo, za neko epidemijo. Tudi Dalmatinu je bil čas tedaj že skopo odmerjen, tega najbrž ni vedel, ni čutil. Na prazniku vseh svetih, pomenljivo, leta 1585 je dobil upravo Trubarjevo rodno župnijo Škocjanki v Turjaku, edino, ki jo je protestantom uspelo odtujiti katoliški cerkvi, in sicer jo je dobil s pomočjo njenega patrona, Krištofa barona Auersperga z Turjaka. Dalmatin
je prihajal Škocjan samo občasno, tam je imel namestnika, vikarja Andreja Savinca, tudi znano ime, sam pa je z družino ostal v Ljubljani. In tam umrl star 42, največ 43 let, že 31. avgusta 1589. Zanimivo podatke o njegovi smrti in pokopu pri Svetem Petru je pred natanko 200 leti objavil slovničar Franc Metelko, po danes tako rekoč fragmentarno ohranjeni matični knjigi Ljubljanske protestantske verske občine in s tem jo je še pravočasno iztrgal pozabiti podatke o Dalmatinovi smrti do ure natanko. V isti matični knjigi, ki kolikor je še ohranjena, je France Kidrič predstavil 100 leti prvi našel vpise rojstev in smrti nekaterih članov Dalmatinove in Bohoričeve družine. Za celovito obravnavo obeh družin je bilo potrebno pa še skoraj celo stoletje. Omenjena matična knjiga je pomembna za spoznavanje Bohoričevih družinskih razmer. Na neobičajnem mestu in na zelo nenavaden način so nanizana rojstva 6 Bohoričevih otrok za nazaj, torej rojenih v zakonu z Dorotejo Muhič med letoma 1567 in 78. Nedvomno so se v knjigi znašla na Bohoričevo pobudo, Bohorič je tudi dal podatke, seveda. Zapisala pa jih je za nazaj neidentificirana roka enega od ljubljanskih predikantov. V edinem ohranjenem delu matične knjige, to je brliški del, pa še tam je ohranjen v celoti, kjer se je ta retrogradni zapis znašel, najdemo poznaje tudi imena 5 Bohoričevih umrlih otrok, od katerih sta se 2 rodila že pozneje po letu 78. Koliko otrok je imel zakonov z Muhičevo, torej vsaj 8, in ta družina je verjetno prva na Slovenskem, za katero poznamo točne rojstne, krstne in mrliške podatke večine članov. Do ure natanko. Do pol ure ne, do ure pa. Bohorič je dal matično knjigo ovekovečiti tudi dragocene podatke o izvoru svoje žene Doroteje. Bila je hči celjskega meščana, Martina Muhiča, in prav mogoče je, da je bila to njegova druga žena, ne tista, ki jo Klombner posredno omenja 1563. leta v Krškem, ko pravi, da je Bohorič poročen in da ima hišno gospodarstvo. Glede na to, da se je Doroteja, da je rodila najmanj 8 otrok, torej da je rojevala še v zgodnjih 80 letih, je morala biti kar precej mlajša od moža. Kaj pa vemo o njej, torej hči celjskega meščana Martina Muhiča. Iz Celja v drugi polovici 16. stoletja izidejo kar 3 študirani Muhiči. Vsi 3 dunajski študenti, od katerih je najmlajši Peter, ki je bil hud nasprotnik luteranov, postal celo rektor Dunajske univerze. V neposredno zvezo z Bohoričevo družino je mogoče spraviti enega od teh, in sicer Janeza Muhiča, ki je postal dvorni kaplan katoliškega nadvojvode Karla v Gradcu, pozneje prošt v štajerskem Rotenmanu. Podatka o njem je že leta 1952 objavil Anton Svetina, vendar ni vedel, da je bil Muhič Celjan in ni vedel, da je zelo verjetno bližnji sorodnik Adama Bohoriča. Najverjetno je bil kar njegov svak, namreč zakaj? Muhič je bil imetnik kaplanije svetega Jurija v Ljubljani in je zaupal njeno upravo prav Adamu Bohoriču, protestantu, ki pa se je izkazal kot slab gospodar, zato so ljubljanski meščani zahtevali njegovo zamenjavo. Več novih podatkov imamo tudi o Bohoričevem gmotnem stanju. Poleg plača rektorja stanovske šole in nato pokojnine je imel še druge redne dohodke, tako je recimo skupaj z ženo užival neko kmetijo v Šiški, dokler je škof Janez Tavčar leta 1589 ni podelil drugemu uživalcu, v čemer lahko vidimo škofov protireformacijski ukrep, torej proti Bohoriču kot protestantu. V 90-ih letih pa je Adam Bohorič živel od dohodkov desetine pri Igu, torej bil nekakšen mali zemljiški gospod, in zaradi te desetine se je tožil s tamkajšnjo kmečko sosesko. Poleg tega je neznano kdaj, ampak vsekakor po letu 1582, ko so mu odpovedali službo šolskega vodje in so ga pravzaprav tudi vrgli na cesto, so mu odpovedali tudi stanovanje v šoli, si je kupil hišo v tedajni Špitalski, danes Stritarjevi ulici, čeprav je prodal nepremičnine v Krškem. In vse, kar vemo o njem, pravzaprav kaže, da za gospodarstvo ni imel ravno veliko smisla ali pa ni imel veliko časa, se je imel dosti drugega dela.
Kje je stala Bohoričeva hiša? Na mestu današnjega Filipovega dvorca, torej tam zadaj prepoznate Tromostovje, mi gledamo pa iz smeri Kresije. Kresija je pa naslednica stavbe, kjer je bila stanovska šola, kjer je Bohorič 20 let, torej ravnateljeval, kot bi rekli danes. Tako da Bohoričev kip, ki je na pročelju Kresije, zre naravnost na lokacijo njegovega doma na drugi strani ceste. In če je kje v Ljubljani kakšna ulica, ki bi jo morali poimenovati po Bohoriču, je to ta. Na eni strani poučuje, na drugi strani živi oboje približno 20 let. Samo o 3 njegovih otrocih je znano, da so odrasli, torej Adam Mlajši je bil rojen kot prvi sin, to piše v matični knjigi leta 1568. Zanimivo, po Kidriču naj bi poučeval na stanovski šoli od leta 1592 vse do 1600, kar je za Ljubljano nemogoče, torej v katerem mestu naj bi poučeval Kidrič ne pove, ampak zadnji potrjeni podatek o Adamu Mlajšem je torej zgodnejši, veliko zgodnejši iz leta 1589, ko je bil študent na Dunaju. Potem ne vemo o njem nič zanesljivega. Njegova 5 let mlajša sestra Judita naj bi postala žena predikanta Marka Kumprehta, ki je moral, tako kot drugi predikanti, leta 1600 zapustiti Kranjsko in se najbrž odselil na Nemško. Vsekakor pa Kumpreht ni bil tisti Bohoričev zet, ki ga še v začetku 17. stoletja srečujemo v mestnih davčnih knjigah kot plačnika davka za Bohoričevo hišo. In to je tudi vse, kar o njem vemo. Samo zet Adama Bohoriča, niti ne vemo, s katero hčerko je bil poročen, ampak najverjetneje z Evo, to je drugo Evo po imenu, rojeno 1578. In prav nove ugotovitve o Bohoričevi hiši, za katero je zet plačeval davek, so na glavo postavile trditve o Adamu Bohoriču kot protestantskem izgnancu oziroma izseljencu, čigar življenjska pot naj bi se končala po letu 1598 na Nemškem. Torej, ta datum vidimo. Tukaj se ne bom spuščal vprašanje, kako je Bohorič po zaslugi literarnih zgodovinarjev postal poleg Trubarja najpomembnejši slovenski izgnanec. To je druga zgodba. Datum 20. november, po katerem naj bi umrl. Jaz seveda je umrl po tem datumu, o tem ni dvoma, ampak ta datum se opira samo na pismo kanonika Pavla Hočevarja, ki je bil v funkciji upravitelja vicedomskega urada v Ljubljani, torej namestnika deželnega kneza, in je deželnemu knezu nadvojvodi Ferdinandu v pismu s tem datumom napisal, da od protestantskih učiteljev z izgonom ne kaže prizanašati samo staremu Bohoriču. Drugi so se že prilagodili, so prevzeli meščanske poklice in so se podredili mestni oblasti. Stari Bohorič je pa problematičen. Ampak tu gre za povsem nemerodajno mnenje uradnika. Nič več kot to. Po tem datumu imena Adama Bohoriča v stanovskih in vicedomskih spisih ni več zaslediti, kar pa nikakor ne pomeni, da je bil izgnan. Le zakaj bi ostareli, telesno šibki Bohorič, kot ga pol leta prej označuje pismo stanovskih poverjenikov, zapustil Ljubljano, zakaj bi se izselil iz habsburških dednih dežel, če pa tega od njega ni nihče zahteval. Namreč ukaz o izgonu predikantov in učiteljev z dne 22. oktobra 1598, en mesec prej, ga sploh ni več zadeval. Saj je bil od 1. julija vnovič upokojen. In tudi, če bi prišlo kdaj do takšne zahteve, bi se Bohorič, ki se je še vedno lahko zanašal na zaščito kranjskih deželnih stanov, gotovo poskušal izogniti izpolnitvi ukaza. Poglejte, ne gre prezreti, da je celo Felicijan Trubar, Primožev sin, kot zadnji predstojnik, kot superintendent Kranjske protestantske cerkve, našel zatočišče na gradovih, ostal na Kranjskem še vse do pomladi leta 1600. O vseh teh pregnancih imamo potem nek zapis, da je ostal doma, da še ni odšel in tako naprej. O Bohoriču ničesar. Torej, čemu bi se izselil doma, bi pa pustil družino in hišo, o katerih imamo potem poročila še več kot 1 desetletje. Torej, leto 1598, ko je prenehala protestantska cerkvena organizacija in je njene duhovnike doletel ukaz o izgonu, pač ni primerljivo z
20. stoletjem. To ni leto 1941 ali 1945, ko je treba res v 10 minutah oditi. Tukaj je pisalo v 3 dneh zapustiti dedne dežele, pa se tega ni seveda nihče držal. Bohorič je umrl v leto in pol dolgem časovnem razponu med 20. marcem 1601, ko je nastala mestna davčna knjiga za leto 1600, prva ohranjena, v kateri je naveden kot plačnik davka od hiše, in 27. avgustom 1602, ko so v davčni knjigi za naslednje leto 1601 pri Bohoričevi hiši navedeni Bohoričevi dediči. Torej s to formulacijo. V razpoložljivih virih ni najti ničesar o njegovi smrti, ničesar o njegovem pogrebu, kar je razumljivo že v dejstvu, da ni bil več javna osebnost. Še kratko o svojcih Adama Bohoriča, kot rečeno, torej po njegovem odhodu v večnost plačuje davek od hiše Z neznanega imena, vsaj še leta 1604 do 6, potem je v davčnih knjigah vrzel do leta 1610, ko se na istem mestu pojavi ime novega gospodarja, tega pa ni mogoče nikakor povezati z Bohoričevo družino. Poročen je bil z neko Marjeto, Bohorič, koliko vemo, ni imel hčerke s takim imenom. Adamova vdova Doroteja je zadnjič omenjena leta 1612, ko je nedvomno še živela v Ljubljani, ker jo je neka druga vdova tožila. Terjala nek dolg in najverjetneje je potem zadnji dom našla pri svojih otrocih in pri svojem možu Adamu, torej pri zapisnici cerkvi svetega Petra v Ljubljani. In tu so pred Bohoričem leta 1589 položili k večnemu počitku tudi Jurija Dalmatina, to je potrjeno. Kaj pa vemo o Dalmatinovih zasebnih razmerah? Ime njegove žene Barbare Javnthaler je med drugo svetovno vojno identificiral Vladislav Fabjančič, ko je imel čas, pa je v arhivu prepisoval vse mogoče. In sicer Barbarin izvor razkriva listina iz leta 1582. Bila je hči ljubljanskega meščana, Blaža Javnthalerja, torej tudi Dalmatin ima meščansko ženo, tako kot Bohorič in Trubar. In po starših je podedovala hišo na Starem trgu. Njen oče bil mizar Blaž Javnthaler, čigar priimek najdemo tudi z različicama Anthaler in Auenthaler, to bi bil lahko tudi čisto slovenski priimek, morda Logar ali kaj podobnega. Torej za Blaža vemo, da je bil sprejet med ljubljanske meščane sredi 16. stoletja in bil verjetno že pokojni, ko se je Dalmatin najpozneje leta 1574 oženil z njegovo hčerko Barbaro. Kajti naslednje leto se je temu paru zgodil prvi znani otrok. Jurij je najverjetneje z nakupom ali pa preko žene kmalu po prihodu v Ljubljano in nastopu službe stanovskega predikanta prišel do lastništva hiše na Starem trgu, za katero izvemo iz sklepa v mestnih sajnih zapisnikih leta 75, in to je hiša, kjer je bila prevedena Biblija v slovenščino. Nič se ni prevajalo na Torjaku, ker Dalmatina, ko je Biblija že izšla, torej Biblija je šla leto prej, preden je Dalmatin na Torjaku oziroma Škofjanu pri Torjaku sploh dobil službo upravitelja župnika, bomo rekli, župnije Škofjan pri Torjaku. Torej, Dalmatinovi so v tej hiši živeli vse do Jurijeve smrti in potem še dobrega četrt stoletja. Zelo dolgo ni bilo o vdovi in morebitnih preživelih otrocih znanega ničesar. Kidrič jo je našel v Viru leta 1590. No, Anton Slobnjak je po svoji maniri literarnega zgodovinarja kar čez palec sklenil, citiram, vsi otroci so mu pomrli že v nežni dobi. Očitno je bil zraven, torej, ne vem. Resnica je drugačna in je v svoji tipkopisni knjigi ljubljanskih hiš nakazal že Fabjančič, omenjeni Fabjančič, ki je našel v sodnih zapisnikih dve Dalmatinovih odraslih hčerki. Torej, po mestnih sejnih sodnih zapisnikih in pa po arhivu deželnega vicedoma je bilo potem mogoče dognati naslednje. Vdova Barbara Dalmatin, ki je od moževi smrti imela kvečjemu 40 let in vsaj dve nepreskrbljeni majhni hčerki, je potem še drugič stopila pred oltar in je umrla po letu 1595, potem o njej ni podatkov. Njen drugi mož je bil Gregor Mec, torej predtem je izpričan kot
neke vrste mitničar, višji nakladninski prejemnik, potem pa oskrbnik pri plemenitem Lambergu v Mengšu. No, in če se ta možakar ne bi tožil, bi vedeli zelo malo, ne bi vedeli, da se je Barbara z njim poročila, kajti leta 1595 je v njenem imenu pred Macedonskim sodiščem tožil Adama Bohoriča in njegovo ženo za 85 goldinarjev. Kajti tolikšno vsoto naj bi zakonca Bohorič dolgovala Barbarinemu prvemu soprogu Juriju Dalmatinu za tisk Biblije, a se je izkazalo, da je bil ta dolg že poravnan, sta bila oproščena obtožbe. Odtlej se Barbarino ime v virih ne pojavlja več, pač pa se še pojavlja Gregor Mec, ki je bil tudi poročna priča eni od svojih pastorov. Dalmatinova hiša na Ljubljanskem Starem trgu je bila v mestnih davčnih knjigah vodena do leta 1615 preprosto kot hiša dediča Jurija Dalmatina, potem pa z novim gospodarjem. V tej hiši so poleg lastnikov prebivali različni najemniki. Na vso srečo so se prepirali z Dalmatinovima hčerkama, eden od njih, tako da iz sodnega zapisnika izvemo, kdo so bili ti skrivnostni Dalmatinovi dediči, oziroma da je šlo za 2 dedini in 2 hčerki. Izplačilo dolga najemniku pa posredno priča, zakaj je hiša ravno tistega leta potem prišla v roke novega lastnika. Očitno so jo morali zaradi dolga prodati. In če iz sodnega spola ne bi poznali imen Dalmatinovih hčera in pa priimka enega od njiju, oziroma enega od zetov, bi jo zelo težko identificirali kot nevesti, ki se pojavljata v najstarejši poročni matični knjigi ljubljanske stolne župnije svetega Nikolaja. Suzana, ki se je leta 1611 poročila z Janezom Legatom, ima namreč priimek Dalmat. Označena je, tukaj bomo videli, kot hči Jurija Georgiusa Dalmatina. To Jurij Dalmatin ne bi vedeli, če ne bi vedeli, da je imel res torej hčerko Suzano, in Gregorius Mec, njen očin, je tukaj poročna priča. Barbara, omnožena 3 leta pozneje, 1614, z Ambrožem Cukolinom, je pa opisana s priimkom, ki ima tipično torej nemško žensko končnico in kot Barbara Tolmatinin in brez očetovega imena. Oba moža, Legat in Cukolin, sta bila obrtnika in ljubljanska meščana. Janez Legat je bil doma iz Ratovlice, bil krojač, Ambrož Cukolin pa izdelovalec sabelj oziroma sabljarski mojster. O konfesionalni pripadnosti obeh zakonskih parov ni dvoma, torej nobene od hčerk in zetov niso leta 1615 zaradi kriptoprotestantstva klicali pred protireformacijsko komisijo, kakor nekatere druge Ljubljančane. Hčerki Jurija Dalmatina se torej zaradi vere nista izselili iz habsburških dednih dežel, ampak sta se skupaj z, lahko rečemo, veliko večino protestantov uklonili proti reformaciji in se okatoličanili. O nadaljnji usodi Dalmatinovih potomcev ne vemo za zdaj skoraj nič. Dalmatinov rod bi se nadaljeval v primeru, če je imel otroke kdo od njegovih 5 vnukov. Torej, tu vidimo, da so vnuki Ludovika, Ana in Marija Legat in pa Eva in Janez Cukolin. Kaže, da so Legatova dekleta pomrla ali pa so se skupaj starši odselila. Ena hčerka je, torej mati, nedvomno umrla, medtem ko je vdovec Cukolin ostal do smrti v Ljubljani, naj si sta ga njegova otroka preživela ali ne. Naj sklenem torej prezgodne praznovanje 500-letnice Bohoričevega rojstva je v zadnjih letih spodbudilo obuditev več vprašanj v zvezi z njegovo identiteto, z njegovo osebnostjo in osebnostjo njegovega najznamenitejšega učenca Jurija Dalmatina. Soutemeljitelja knjižne slovenščine, kot smo videli, je življenjska pot iz rodnega Posavja vodila na Nemško, potem Ljubljano. Najpomembnejša nova spoznanja o Adamu Bohoriču so torej čas rojstva, rojstno okolje, šola v Krškem, ki ni mogla biti zasebna, in pa zlasti dejstvo, da ga je literarna zgodovina neupravičeno naredila za pomembnega slovenskega verskega pregnanca, v resnici pa je do smrti ostal v Ljubljani. Zgodaj premenuli Jurij Dalmatin je tako kot Trubar in morda tudi Bohorič imel v otroštvu drugačen priimek, ne vemo kakšen, morda bomo kdaj vedeli.
V humanistični maniri si je potem nadel zaradi očetovih korenin priimek Dalmatinus. Družina njegovega očeta, torej smo rekli, je prišla s hrvaškimi kolonisti, begunci pred Turki, na dodobra izpraznjeno Krško polje, vendar ne iz današnje Dalmacije. Potomci Jurija Dalmatina so ostali v Ljubljani, to je še en izziv, morda še koga sledimo, morda kdo od teh sedi tukaj med nami, pa tega ne vemo. Torej, v procesu proti reformacije so se pokatoličanili in v Ljubljani še nekaj časa ostali, torej v Ljubljani, kjer Dalmatin za razliko od Bohoriča še nima spomenika, ta dva spomenika sta v Krškem, medtem ko sta oba zaslužna Posavca dobila vsak svojo ulico že konec 19. stoletja in sta jo tudi obdržala, torej kljub številnim spremembam uličnih imen. To bi bilo z moje strani vse in v imenu obeh protagonistov iskreno. Hvala za pozornost.